Dan, izvolite. Kaj vas še zanima? Najprej o tem, da je današnji pogovor bil dober, sem zadovoljen, da nas predsednik vlade povabi tudi pri točkah, ki smo lahko skupnega stališča v dobro države. Zdaj, sam predlog strokovne komisije bomo jutri podpirali, vendar od tu naprej, glede zlatega fiskalnega pravila, pa zame še vedno pogoj to, kar sem danes dobil, se pravi rebalans za letošnje leto in pa simulacija proračuna do leta 2015, vključno z leto 2015. To je bil dogovor od 5. marca na skupnem srečanju. Danes je gradivo prišlo in potem, ko bomo to gotovili, bomo šli na organe naše stranke. Če še komentiram glede tega, zakaj to, ne, zelo preprosto gre vprašanje, kam se bo država razvijala, govorimo o blaginji, standardu ljudi. Mene zanima, ne, ali bomo delali tudi kaj na prihodkovni strani, govorim o velikih infrastrukturnih projektih. Danes smo imeli tudi razpravo z ministrom za finance, ne, in pa bom rekel drugim ministrom, kajti januarja meseca smo s tem dvem strankam podpisali neko zavezo, kjer govori o 2% znižanju mase plač na leto. Zakaj je taka potreba? Zato pravim, da je treba to pogledati in če bo vlada imela željo, da naprej sodelujemo, da nas bo po posameznih točkah vabila, brez podpisanega protokola bomo prišli, če imamo kakšen odgovor, kakšen predlog bomo dali, sicer bomo prepustili, ne, da to naredi skozi parlament. A ravno kar sem to zdaj pojasnil, glede partnerstva, ne, da ta trenutek ne pokaže, ne, začetek sodelovanja brez podpisanega partnerstva, kar glede naše stranke, se pravi vlada, ko oceni, da ima predlog, ki bi bilo pametno ga uskladiti, prediskutirati, nas bo povabila. Če bomo ocenili, da imamo predlog, ki je dopolnilo tega predloga lahko boljši, ne bomo prišli, bomo povedali in to ne pokaže, ne, ali je dobra podlaga, to sodelovanje pa dobra podlaga, ne, tudi za naprej. Da ne bi sami eno govorili drugo, pa dejansko delali, navajal sem tri zadeve, ne, ki so se v praksi pokazale, da ni bilo tega, ne bo novi čas, to je bilo pač predlog naš za tožilstvo, ne ostane pod pravosodjem in tudi naš predlog glede samega ministra za kulturo. In tretja zadeva je pa ta rebalans. Mislim, da bi bilo vsaj zame veliko lažje, če bi dobili vsaj osnutek rebalansa prej, preden smo dobili posamezne segmente, ne, skozi medije. Hvala lepa, svenje.